Sem ta blaše pa lušen. Ti lušen, lušen? Ja. Bi bil za mojo hčero fajn. Ali pa za sina. Kako mama manjka, če ste rekli... To se lej. Nikoli ne ve, danes so moderni cajti, ja. Mama manjka prav, da ima enega otroka, enkrat reči, da ima enega otroka. Dva pa imam. Da je z drugim že 6 let noseča, pa da noče roditi. Ne, 18 let sem noseča s Tildom. Sem, ker sem ga rodila, sem ga dala nazaj, ko sem ugotovila, da je preveč stroškov iz žnjimu.